Začnimo oddajo s prvim klovnom, ki je ta teden počel vse drugo namesto stvari, ki bi jih moral. Dr. Miro Cerar Jr. Ima veliko stvari na krožniku, ampak on se je odločil, da bo raj šel na Brdo pri Kranju in se igral. Ja pa naš mali Miro se fura z avteki. A še v to igračko preveri, če se lahko mimo kolone preguzaš s komehnim avtom? A? Ker so kolone, ne? No, gospod premier, kako se je bilo voziti na okrog, ko bi morali početi kaj bolj pametnega? Evo zmaga, odlično. Dobro vožno, da zdaj moram pa še ga priključiti na elektriko. Le dej ga, ja, da ne všel peš domov. Le dej ga, le priklop ga na elektriko. A niste vi nečesa pozabili, pardon? Pa luči moram ugasniti. Vrat ne zna zapreti, pa naš premier je. Zme je malo fascinantno, da se Miro Cerar vozi s tako mehnim avtom, glede na to, da je pred dvema letoma eksplicitno zahteval najdaljšega BMW-ja. To je res, a se spomnite? In kako ste preživeli takšno ponižanje, gospod premier? To pa nismo danes tukaj. Danes bomo dali izjavo na temo dogodka. V Izi. A smo komu na žulj stopili? Ok, pa me odgovorite na eno drugo vprašanje, pomembno za nacionalno varnost. Werner snema nov videospot. Boste kot naš premier storili kaj, da do tega ne pride? A se nismo dogovorili, da ne bomo govorili o teh zadevah? A ja, ne bi. Prav. Ti, kaj gledaš PR-uko? Kdo je tu premier? Ti ali ona? Ok, Cerar noče govoriti. Vse pa fural z avtekom, to je pa tudi neki. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!